Molitev za blagoslovljen dan. Molitev ponavljate pred spanjem in takoj zjutraj, ko vstanete. Kakšna energija, prostor in zavest sem lahko jaz in moje fizično telo, da kreiram današnji dan z lahkoto, radostjo in slavo. Svetlobni angeli kreiranja, usmerjajte me tako, kot je v moje najvišje dobro. Naj bom v vsakem trenutku v pravem času na pravem mestu. Angeli svetlobe, obkrožite me z božansko svetlobo in izpolnite celotno mojo avrično polje in fizično telo z zlato frekvenco, tako da bodo imeli dostop do mene in mojega energijskega telesa samo svetlobni angeli in pa energije, ki so moje najvišje dobro. Bog blagoslovi mene in vse, s katerim bom prišla v stik danes. Bog blagoslovi moj današnji dan. Bog blagoslovi vse ljudi. Hvala, hvala, hvala. Amen.